preštejemo. Kukurozna posoda. To posodo potopimo u toplo na stopino. Po kateri prosto plavaju semenčići. Odraščen človek. Iz skladišča v majhnih dvigalih švigajo viško kosi sveže trebušne mrene svinc. Nared vseh razrežejo na primerno velike dele. Švist in na to, ves! Švist in na to, ves! Švist in na to, ves! V veliki večini primerov nam je plodnost čisto v veliki večini primerov nam je plodnost čisto v več. V veliki večini primerov nam je plodnost čisto v več. Knjiga. Vzklikne in se razjoka. Šlikšta, korenčka, ali da ma dojenčka, oh!